Lepo zdrav vsem prisotnim, tudi v imenu občine Raven na Koroškem. Tukaj vas ne vidim sicer veliko, vendar verjamem, da me slišite po zvočnikih, vsi atleti, torej dobrodošli vseh 160 tekmovalcev na današnjem krosu, občinskih reprezentancih, so vsi trenerji, starši, ki ste danes tukaj. Dobrodošli zopet v Grajskem parku, v našem domu telesne kulture. Naravno so vas moji izjemno ponosni na naš šport, ponosni tudi na atletski klub, ki bo je zopet poverjeno to tekmovanje, tako da hvala za to zaupanje. Verjamem, da bo tekmovanje dobro izpeljano, tudi vreme ste dobro uredili. Hkrati pa so danes zanimiv dan za tek, svetovne merilo, oziroma veste, da je maraton uspel pred pol ure teči najhitrejši, oziroma najbolj ustrajen človek, da zdaj po dve uri, tako da verjamem, da se bo današnji občinski praznik zaznamoval s tem občinskim krosom in pa tudi s tem dosežkom, ki ne bo še veliko pomeni za vse, ki radi tečete in ki so tudi športno tečete, torej ste atleti. Še enkrat dobrodošli na Ravnah in želim uspešno izvedbo tekmovanja. V uspešno izvedbo tekmovanja sploh ne dvomimo, kajti pred tremi tedni smo se družili tukaj na atletskem stadionu na Ravnah na Koroške, kjer je organizator izpeljal imenitno tekmovanje, državno prvenstvo za pionirje in pionirke v 16 in verjamem, da bo tudi danes tako, ko organiziramo 53. kros občinskih reprezentanc Slovenije. Takole besedo in mikrofon predajam tudi gospodu Danilu Čebulju, predsedniku Zveze športnih društev Ravna Koroškem in tudi njemu seveda en lep dober dan. Lepa, lep dober dan tudi vam. Slovenije, torej zdravljico smo današnje tekmovanje 53. kros občinskih reprezentanc Slovenije tudi uradno odprli. Še enkrat lepo pozdravljeni in dobrodošle atletinje in atleti na Ravnah na Koroškem. Časni odbor danes dr. Tomaš Roženo, Roman Dobnikar, Danilo Čebulj in pa Aleš Logar. Vodstvo današnjega tekmovanja, vodja tekmovanja Bojan Pogorelc, slišali ste ga uvodoma. Vodja tajništva Milena Zagrnik, vodja tehnične službe Ferdo Strgar, vodja prijavnice Marija Zaljubršek Šrikovec. Brite času in obdelava podatkov v zanesljivih rokah merilne ekipe Timinga iz Ljubljane. Tudi jim lep pozdrav. Vodja sodniške službe Kaja Debršek, glavni sodnik danes Damjan Selan, vodja štarterjev Beno Jenen, vodja sodnikov na stezi Robi Brezovnik, vodja sodnikov na cilju Mojca Koren, Nataša Krenker, vodja nadzora terena Uroš Vrhovnik, vodja proglasitev Irina Šmit, vodja akreditacije Marija Zaljubršek Friškovec, varovanje Milan Pokršnik, vodja zdravstvene službe Helena Pečole. Pritožbena komisija bo danes delovala v sestavi Beno Piškur, ki je delegat Atletske zveze Slovenije na današnjem tekmovanju, vodja tekmovanja Bojan Pogorelc in pa vodja sodniške službe Kaja Debršek. Torej delegat, postavljen strani Atletske zveze Slovenije, Beno Piškur, tudi njega lepo pozdravljamo. Takole, smo pa torej tik pred prvim štartom in sicer v prijavnici smo že dočakali mlajše pionirje letnik rojstva 2007, ki bodo prvi štartali ob 11. uri, torej 1000 metrov, mlajši pionirji A letnik rojstva 2007. To je torej naša prva kategorija, s katero bomo štartali natanko ob 11. uri. Do 11. ure pa je v tem trenutku še minuta in pol, torej še minuta in pol je do štarta prve kategorije letnik rojstva 2007. Po štartni listi, torej 16 najših pionirjev, ki se bodo borili, torej in bodo takole otvorili današnji 53. kros občinskih reprezentanc Slovenije. Kmalo bo vse nared, vse bo pripravljeno, tudi štarter je že nared. Takole, za začetek najprej fantje na štartu pozite pozorni, da ne bo prišlo do pancev, sicer pa seveda čim hitreje proti cilju. Tako je, štartali smo torej s prvo kategorijo, atleti iz Moske Slobote, iz občine Ormož, Ravno na Koroške, pa Šmari Priješa, Velenje in pa Šentjur. To so občine, ki imajo svoje predstavnike v tej prvi kategoriji, sicer pa Šentjur 1, Vit Trajbanič in pa Šentjur 2. Že za tekmovalci te prve
kategorije, torej spremljamo mlajše pionirje A, letnik rojstva 2007 na 1000 metrov dolgi progi. Ole v tem trenutku mimo gradu. Pa potem v levi zavoj. Proti atletskemu stadionu, kjer se pot ponovno obrne. Semka nazaj v park, kjer sledi zadnja pentlja, zadnji zavoj in potem v cilj. Metrov, v vodstvu pa Martin Artnak iz Šentjurja. Martin Artnak torej zmaguje v tej prvi kategoriji. Na drugem mestu Tvit Trajbarič iz Murske Sobote in tretji Štepko Jmanjske in Ha Preiskar. Tako je, to so torej najboljši trije. Pa če bomo mesto Mišel Haliti iz Olmoža, pa potem na petem mestu Nik Žnidarič, številko 5, prav tako tekmovalec, ki zastopa danes občino Olmož, številko 12, Kašper Travner, pa potem bolj za naslednja mesta, vsaka točka bo danes seveda pomembna. Ob koncu razdelimo torej pokal še najboljši ekipi, kar se skupnega dosežka tiče v vseh starostnih kategorijah, seveda pa podeljujemo tudi pokal najboljši ekipi v posamezni kategoriji. V lepem vremenu, soncem obsijane ravne na Koroškem danes, nekaj malega vetra, pa temperatura v tem trenutku okrog 12-13 stopinj Celzija. Kmalo bomo na delu videli tudi najmlajša dekleta, letnik rojstva 2007. Na štartni listi 16 deklet. Ljudinnik Žnidarič in pa Gašper Travner. Najboljših šest fantov, torej kličemo k svečani podelitvi še zadnjič. Takole, še sedi torej prva svečana podelitev in razglasitev rezultatov. Takole, od šestega mesta nastopajo podeljevanje danes diplome, kolanje, pročete in pokale za tečni video. Takole fanfare, naznanje torej prvo svečano podelitev in razglasitev rezultatov. Kolanje bo podelil dr. Tomaš Rožin, župan občine Ravne na Koroške. Šesto mesto, Gašper Travner. Šmanje Priča, 4 minute, 23 sekundi, 80 min. Peto mesto je osvojil Nik Žnidarič. Nik Žnidarič, občina Olmož, 4 minute, 19 sekund in 60 min. Četrto mesto je osvojil Mišel Haliti. Občina Olmož, 4 minute, 15 sekund in 40 min. In sedaj spalovanje odr. Tretje mesto in bronasta kolajna Miha Preskar. Miha Preskar, občina Šmanje pri Jelša. 4 minute, 5 sekund in 9 desetin. Takole, lepa kolajna za tretje mesto. Drugo mesto in srebrna kolajna Tvit Trajbarič. Tvit Trajbarič, občina Murska Sobota. 4 minute in 8 desetin. In spalovalec danes prepričljivo najboljši Martin Artnak, občina Šentjur. 3 minute, 55 sekund in 9 desetin. Takole, to je najboljših 6. Zdaj vas pa čaka še ekipni del. Ekipni del pate samo stopite iz spalovalnega oda in počakite na ekipne rezultate. Takoj po slikanju se voda. Za zmagovalni oder, fantje. Fantje! Za zmagovalni odr stopite. Vsi? Takoj po posamičnem delu podelitve bo sledila tudi ekipna podelitev. In sicer plaketa za tretje mesto. Občina Murska Sobota. Občina Murska Sobota, tretja stopnička. Takole. Drugo mesto in plaketa, srebrna plaketa, občina Šmarje pri Jelša. Šmarje pri Jelša. Takole, prva predstavnika. In občina, ki je zmagala pri mlajših pionirjih letnik rojstva 2007. Občina
Ormož. Tako je bo prostora dovolj za oba fanta, seveda, in pa pokal, prvi pokal za občino Ormož. Čestitamo, iskrene čestitke. Iskrene čestitke, medtem pa, da smo mi podeljevali za pete kolajne diplome in pa pa dva najboljše ekipi. Takole gospod Danilo Čebulj bo podelil kolajne, diplome, plakete in pa pokal najboljše ekipi. In pa gremo lepo po vrsti, šesto mesto. Elizabeta Kavšek, občina Velenje, 4 minute, 23 sekund in 9 desetin. Peto mesto, Neli Kogeljik, Ravna Trošek, 4 minute, 22 sekund in 5 desetin. Bravo, dekleta. Četvrto mesto, Petja Fischinger, ki je danes tekmovala za občino Murska Sobota, 4 minute, 15 sekund in 2 desetinki. Zmagovalni oder, tretje mesto in bronasta kolajna Lara Horvat. Lara Horvat, občina Murska Sobota, 4 minute, 14 sekund in 8 desetin. Pa drugo mesto in srebrna kolajna Ana Vita Vernike. Ravno na Koroške, 4 minute, 14 in 10 minute. In zmagovalka pri najmlajših primerkah A, letni trojstva 2007, Ana Ogrize, občina Šeptur, 4 minute, 12 sekund. Takole, papare v podlagi za najboljša dekleta. Tako je tudi dekleta za vas velja, prosim, če stopite za zmagovalni oder in počakate še na ekipno podelitev. Takole, jo, že imamo in sicer tretje mesto. Tretje mesto, plaketa so pripravljene kar počasi, kar počasi. Tretje mesto in pa bronasta plaketa za ekipo iz Velenja. Ekipa iz Velenja. Tako je, vsaj ena predstavnika, če ne tri, lahko pa tudi tri, seveda, ni problem. Srebrna plaketa. Srebrna plaketa za drugo mesto, občina Ravne na Koroškem. Tore, teta z Ravne na Koroškem na drugem mestu, bravo, bravo. Teta, ima že vjera. In